Spoštovane, spoštovani, v imenu celotnega 4. C bi se najprej rad zahvalil profesorjem in staršem, ki so nam stali ob strani ter nam kazali smernice na življenjski poti, kljub temu, da smo jim povzročali skrbi in sive lase. Ampak to ni govor navadnih Bežigrajčanov. Najprej bi se rad zahvalil vsem, ki so organizirali nepozaben večer. Prosil bi še en aplavz za super voditelja Andreja Sača Stareta. Hvala. Res mi je všeč. Zelo sem bil vesel, ker sem zvedel, da bo vodil naš maturantski ples. Ampak, ker sem pa zvedel, da so zbirali med njim pa tim vodopivcem, teda sem bil pa malo žalosten. Enem bi pil sam vodo, drug nam je pojedal celo večerjo. No, pa da ne bomo hvalil samo današnjega večera, bi se rad zahvalil vsem profesorjem, katere predmete smo že končali. Se pravi, iskrena hvala vsemogočnemu profesorju Juriju Železniku ter Andreju Šušteršiču, Marjeti Vidmar, ki nam je pokazala, da je življenje lepo in ni greh 5-2 od prej Tartlasa, Marjeti Benedik, ki ni časa, vedno nasvejanim Barbari Vencel, Feodori Lužovec, Vesni Keren in Boženi Weber, pesniku Janku Kovačiču ter Rdeči raketi oziroma Tomažu Tomažino. Ostali profesori boste na zahvale mogli počakati še dober mesec, se kot pravi star slovenski pregovor, ne hvali profesorja pred koncem šolskega leta. Ko pa sem pisal ta govor, sem imel v glavi kar nekaj šal na račun profesorjev, katerih sem rajši vzdržal, saj bil rajši maturant kot komedijant. Bi pa vseeno prosil nekaj profesorjev za pomoč pri preostanku leta in maturi, saj nihče od nas ne želi doma citirati evrovizijsko pesem sebi, ki gre nekako tako. Vedno se ne vidi zvest, spet zabil sem tale test, mami prosim mi oprosti. Matura, prosim, pejdi čez, veliko točk rabo med, da na faks bom sprejet. No, pa da začnem. Hvala. No, pa da začnem kar pri vedno zdravi profesorci Nataši Goderman, ki jemlje pregovor eno jaboko na uro, da vsi dijaki naredijo maturo, nekoliko preresno. Nas je samo 29, jaboke je bilo dovolj že decembra, ampak vsem dobro tek. Profesorju Pavletiču bi samo rad sporočil, da tudi če igramo telefon in klepetamo med urami, si vseeno še vedno želimo pozitivno oceno v koncu leta. Enako sporočilo bi pa predal tudi naši, kot je tipično za Angleže, vedno sarkastični profesorici Piškur Vodopivec. Žal pa niso vsi vodopivci zabavni. Za 4 leta bi se zahvalil tudi profesorci za slovenščino, naši pijaški, oziroma Pozvanovič Omerz, katera v šolo prihaja tudi bolna. Je pa res, da bi tudi jaz raj bil v šoli, če bi imel 4 otroke. Kot pa lahko vidite, smo vsi v popolni fizični pripravljenosti, izgledamo praktično kot grški bogovi. No, tako je bilo vsaj na Krku na grškem večeru, zato pa sta odgovorna naša profesorja športne vzgoje, profesorca Sovinc ter naš olimpijec, profesor Milan Bahar. Za konec bi se pa rače zahvalil osebi, kateri ne le, da smo povzročili sive lase, malo tudi rdeče, ampak jih je nekaj tudi izgubila, kateri smo morda celo odšteli kakšno leto življenja, katera je že gotovo prižgala kakšna cigareta zaradi nas. Čopka, naša, hvala za najlepša 4 leta, hkrati pa vas prosim, da vam pomagate še poslednji mesec na gimnaziji Bežigrad. Še enkrat v imenu celotnega 4. C, hvala za vse, profesorca, Dragica, Marta, Marinko.